Hvala, Veronika. Sedaj vam bom predstavil kandidate, letošnje kandidate za upravni in nadzorni odbor ter za razsodišče. Zelo sem ponosen na sestavo našega upravnega in nadzornega odbora. V letošnjem letu so seje od marca meseca potekale, potekale zaradi varnostnih razlogov v obliku videokonference. V kriznih okoliščinah, v katerih se trenutno nahaja naša država, se še bolj zavedamo odgovornosti in vloge, ki jo imamo vsakodnevno kot zadružna banka pri zadovoljevanju potreb skupnosti. Podjetja je pandemija COVID-19 močno prizadela v vseh proizvodnih sektorih, brez izjeme. Upravni odbor se je skupaj z direkcijo in našimi sodelavci ter s podporo naše zadružne bančne skupine Kasa Centralja. S to zdravstveno krizo smo se spopadali že od prvih ur njenega nastanka, ter dali na razpolago izredne in prehodne vlajševalne ukrepe v podporo podjetjem in družinam. Ukrepi, ki smo jih izvajali v teh tednih, so skladni z našo zgodovino in poslanstvom pri nudenju podporo skupnostim, družinam in podjetjem. Od zadnjega občnega zbora, ki je potekal v lani, je prišlo do sprememb pri sestavu upravnega odbora. Med poslovnim letom 2019 je Fabio Pakor podal neprekličen odstop s funkcije člana upravnega odbora iz osebnih delovnih razlogov. Fabiju Pahorju se zahvaljujemo za njegov trud ter za njegova aktivna in konstruktivna prizadevanja, ki jih je skozi leta ulagal v našo zadružno banko. Upravni odbor je zamenjal gospoda Pahorja. Skladno s privolitvijo nadzornega odbora je imenoval gospoda Marka Petelina, ki ima odlične kompetence na področju IT, v zvezi s tehnologijami, računalniško varnostjo in uporabo tehnologij v bančništvu, ter odlično pozna procese nadzora nad kakovostjo. V začetku leta 2020 je iz osebnih razlogov z funkcije članice upravnega odbora naše banke odstopila gospa Karin Hoban. Upravni odbor se je odločil, da bo zamenjava članice, ki je odstopila, opravljena na letošnjem občnem zboru. Karin Hoban se zahvaljujemo za njeno sodelovanje in dejaven prispevek k delu upravnega odbora v tem triletnem obdobju njenega mandata. Upravni odbor predlaga imenovanje Petre Maroneze kot zamenjava članice Hoban, ki je odstopila. Petra Maroneze je domač voden in jim po poklicu odvetnica. Poleg tega poučuje pravo in ekonomijo na Državnem izobraževalnem zavodu Cankar v Gorici. Petra, ki spada med mlajšo generacijo naših članov, prevzame o preostaljšo mandatno dobo članice Hoban. To je do naslednjega občnega zbora, na katerem bomo odobrili računovodski izkaze za leto 2020. Za volitve članov upravnega odbora za naslednji triletni mandat 2020-2022 lahko člani volijo kandidatno listo, ki jo predlaga upravni odbor. Na kandidatni listi upravnega odbora so trije kandidati in sicer. Gabriel Ferfolja, sedanji podpredsednik banke, diplomirani ekonomist, predsednik upravnega odbora in direktor pri podjetju Adriavica od leta 1990. Marko Pertot, letnik 1969, podjetniški svetovalec, sedi v upravnem odboru naše banke od leta 2011, od 18. junija 2012 zaseda položaj neodvisnega upravitelja. Tretji kandidat za položaj upravitelja je Marko Petelin, letni 1977, član in povlaščen upravitelj družbe Inforda Systemi. Je tudi podpredsednik Slovenskega deželjnega gospodarskega združenja. Predlagamo, da glasujete na položaju predsednice nadzornega odbora, dr. Martino Maljalan, na položaju nadzorniku pa računovodjo Alda Cunjo in dr. Uga Tomšiča. Martina Maljalan, letnik 1966, je upisana v registr revizorjev računovodskih izkazov, v seznam nadzornikov zadružnih bank in v deželni registr revizorjev zadrug, podvržen nadzoru deželne uprave. Od leta 2014 je bila predsednica našega nadzornega odbora in poleg tega je članica odbora drugih družb. Računovodja Aldo Cunja, letni 1961, je upisan v držaški register računovodij in računovodskih izvedencev ter v register revizorjev računovodskih izkazov Ministrstva za ekonomijo in finance. Sprva je bil namestni nadzornik naše banke, od leta 2014 pa je redni član nadzornega odbora. Doktor Hugo Tomšič, letnik 1967, je upisan v register revizorjev računovodskih izkazov, član upravnega odbora ZKB do leta 2019, sedaj pa je član nadzornega odbora in revizor pri različnih družbah v Italiji in v Sloveniji. Kot nadomestna nadzornika predlagamo Jano Legišo, letnik 1978. In Roberta Novella, letni 1958. Poleg obnove upravnega in nadzornega odbora, mora občni zvor izvoliti še dva redna in dva nadomestna člana razsodišča. Vsi morajo biti nečlani naše banke. Prosimo, upoštevajte, da v skladu s 45 členom statuta predsednika razsodišča imenuje naša zadružna bančarska skupina. Z veseljem vam povemo, da bomo prvič bom imeli na to mesto slovenskega predsednika oziroma predsednico. Kaj se je centrale banke je upoštevala našo jezikovno specifiko in nam predlagala ime Irene Jakin. Za razsodišče predlagam izvolitev naslednjih kandidatov. Odvetnik Boštjan Starc, letnik 1978, samostojni podjetnik in sodelavec podjetja Serviz. Odvetnik Alesandro Ferri, letnik 1965, samostojni podjetnik. Obe ne predlagamo izvolitev naslednjih nadomestnih članov razsodišča. Odvetnik Walter Koren, letnik 1969, vodja notranje odvetniške službe občine Milje in odvetnik Igor Džakomini, letnik 1975. Višji upravni uradnik pri Ministrstvu za izobraževanje, univerzo in raziskovalno dejavnost MUR, vodja urada za šole s slovenskim učnim jezikom. Kako bomo sedaj glasovali, besedo predam pod direktorju Ivo Tucoviću.